Danes sem vladi predlagal, ta pa je sprejela odločitev, da z zavezniki začnemo usklajevati umik naših sil iz Afganistana, ko opravimo naloge, ki so nam bile v zavezništvu pod pokroviteljstvom Organizacije združenih narodov naložene. Ta odločitev vlade bo takoj romala v državni zbor, na odbor za obrambo in za zunanjo politiko. Želimo dobiti podporo, zlasti pa razumevanje poslank in poslancev za tako odločitev vlade. Jaz sem v zadnjih dneh ocenil, da so izpolnjeni pogoji za to, da glede na stališča zavezniških držav tudi Slovenija lahko sprejme tako odločitev in jo bomo, kot rečeno, tako v dogovoru z zavezniki, da bomo opravili svojo nalogo do konca, kot v seveda sodelovanju z poslankami in poslanci, da bodo tako odločitev tudi razumeli. Verjetno se bomo k temu morda v kasneje še vrnili, vendar je to danes odločeno. Slovenija bi tako po koncu vodenja operacije OMLT začela z umikom svojih vojaških sil. Morda bomo in to skoraj da zanesljivo ostali v Afganistanu z civilnimi strokovnjaki, ki bodo pomagali pri uspešnem transferju politične oblasti afganistanskim oblastem, vojaško pa se bomo torej iz Afganistana kmalu umaknili, kot rečeno, v dogovoru z našimi zavezniki in ob potrebnem razumevanju državnega zbora in tudi slovenske javnosti.